Slovenska Istra, kopno in morje. Na tem občutljivem koščku slovenske obale se odvijajo številne gospodarske dejavnosti, med katerimi je tudi pristaniška dejavnost. Ta omogoča zaposlitev več kot 4000 ljudem in je pomemben dejavnik razvoja regije in slovenske logistične panoge. V Luki Koper, podjetju, ki upravlja z območjem koprska pristanišča, se zavedamo ranljivosti tega prostora in ga želimo ohraniti za prihodnje rodove. Da bi okoliškim prebivalcem omogočili prijetnejše sobivanje s pristaniščem, smo v zadnjem desetletju vložili veliko naporov in finančnih sredstev v zaščito okolja ter vzpostavili napreden sistem za spremljanje in obvladovanje negativnih vplivov. Spremljamo in uvajamo tehnološke novosti, izboljšujemo procese dela in sodelujemo s številnimi strokovnjaki. Naš okoljski sistem je urejen po najzahtevnejših okoljskih kriterijih sistema EMAS. Redno merimo kakovost zraka, vode in hrupa. Nadziramo porabo energentov in vode, pa tudi količino ločeno zbranih odpadkov. Na območju pristanišča prihaja do izpustov prašnih delcev predvsem med pretovorom in skladiščenjem sipkega tovora. Sprejeli smo številne ukrepe, da bi zmanjšali prašenje, pri čemer redno preučujemo dobre prakse evropskih pristanišč. Redno investiramo v posodobitev sistemov skladiščenja in pretovarjanja. Čistimo transportne poti in, če je le možno, skladiščimo sipke tovore v zaprtih prostorih. Po vzoru terminala iz Rotterdama smo leta 2013 na deponiji premoga in železove rude uvedli zanimivo inovacijo. Ostanke papirniške industrije, to je papirniški mul, mešamo z vodo in jo nanašamo na deponijo. Kupi sedaj niso več črni, temveč beli. Nanošena zmes pa tvori trdno skorjo, ki preprečuje prašenje, pri čemer se kakovost blaga ne spreminja. Celokupno koncentracijo prahu oziroma prašne usedline spremljamo na 10 lokacijah po pristanišču. Metoda meritve je zelo enostavna, saj v vzorčni posodi en mesec zbiramo prašne delce in količino ujetih usedlin določimo s tehtanjem. V vzorčni posodi se seveda ujame prah, vendar izmerjene količine ne odstopajo od drugih, ki smo jih pred leti merili na drugih območjih, kjer vpliv pristanišča ni možen. Prisotnost prahu, katerega velikost delcev ne presega 10 mikrometrov, tem pravimo tudi trdi delci PM10, spremlja pooblaščena organizacija na 3 lokacijah, in sicer vsakih 30 minut s pomočjo fiksnih naprav na območju pristanišča. Rezultati teh meritev so na voljo vsakomur na spletni strani Živeti s pristaniščem in izmerjene vrednosti so med najnižjimi v Sloveniji. Zakonsko predpisane letne povprečne koncentracije delcev prahu v koprskem pristanišču so pod zakonsko določeno vrednostjo 40 mikrogramov na kubični meter. Na območju Luke Koper se izvajajo meritve prašnih delcev na 3 lokacijah, in sicer v smeri Ankarana, v smeri Bertokov in pa na potniškem terminalu. Lastnik vseh teh naprav je Univerza na Primorskem, kjer z njimi tudi upravlja in jih servisira. Tudi dostop do podatkov in njihovo upravljanje je izključno iz naše strani. Meritve zadnjih nekaj let kažejo na to, da so koncentracije prašnih delcev na območju mestne občine Koper med najnižjimi v Sloveniji. Neželen učinek naše dejavnosti je tudi hrup, ki ga povzročajo delovni stroji, mehanizacija in prevozna sredstva, vključno z ladjami. Vrednosti hrupa meri pooblaščena organizacija, in sicer s pomočjo 3 fiksno nameščenih naprav na 3 lokacijah na območju pristanišča. V smeri Ankarana, Bertokov in Kopra. Rezultate meritev hrupa prav tako objavljamo na spletni strani, in sicer kot prvi industrijski obrat v Sloveniji. Na lokaciji Luke Koper že 7 let izvajamo stalne meritve hrupa v naravnem in življenjskem okolju, in sicer na 3 merilnih terminalih, ki so postavljeni na izpostavljenih delih Luke, in sicer proti Ankaranu, Bertokom in Kopru. Na osnovi rezultatov meritev hrupa na merilnih terminalih in rezultatov meritev, ki jih izvajamo po celotni Luki Koper, skupaj s pristojnimi službami, potem določamo oziroma usmerjamo ukrepe za zmanjševanje obremenitev s hrupom v okolju.
Meritve in karte hrupa kažejo, da so zaradi delovanja pristanišča najbolj obremenjeni severni obronki mesta Koper. Na hrup proti mestnemu jedru v nočnem času najbolj vpliva kontejnerski terminal, za katerega smo pripravili poseben načrt za zmanjševanje hrupa, ki vključuje uporabo manj hrupne mehanizacije v nočnem času, izboljšave na opremi, kot so uporaba gumijastih trakov, ki blažijo trke zabojnikov ob kovino, preplastitve manipulativnih površin, zmanjšana hitrost na terminalu in podobno. Razmišljamo tudi o zamenjavi dizelskih motorjev transtejnerjev z električnimi, ki so skoraj neslišni. Transtejnerji z dizel motorji predstavljajo namreč največji vir hrupa. Pristanišče se nahaja v neposrednji bližini Škocjanskega zatoka. To je naravni rezervat, ki predstavlja ostanek morja, ki je nekoč obdajalo Koper. Rezervat, ki je postal priljubljena sprehajalna in rekreacijska točka, ima velik pomen zaradi pestrosti rastlinskih in živalskih vrst. Naša dejavnost je seveda tudi tesno povezana z morjem. Leta 2008 smo ustanovili posebno enoto za varovanje morja, ki skrbi za preprečevanje in odpravo posledic onesnaženja v luškem akvatoriju, tako da se nadzor nad akvatorijem izvaja po dnevi in po noči. Uspešno oziroma učinkovito izvajanje storitev na področju varovanja morja bi bilo brez specialne opreme in ustrezno usposobljene ekipe nemogoče. Luška flota za posredovanje na morju šteje kar 9 plovil. Dve plovili iz te flote sta namenjeni čiščenju vseh vrst madežev, tudi oljnih. Potem imamo v Luki Koper kar nekaj kilometrov zaščitnih plavajočih zaves oziroma baraž, s katerimi madeže omejimo. Imamo 4 skimerje, to so naprave za ločevanje olja od vode, imamo ogromno pivnikov oziroma upojnih čreves ter še cel kup potrebne specialne opreme. V primeru prihoda tankerjev in plovil z razsutimi tovori izvajamo stroge preventivne ukrepe. Privezno mesto posebej zaščitimo s plavajočimi zavesami, da preprečimo morebitno širitev onesnaženja proti odprtemu morju. Zavedamo se, da se v neposredni bližini Luke Koper nahaja mestna plaža. Zato smo po vseh mejnih točkah Luke Koper namestili senzorje za zaznavanje ogljikovodikov v pogojih zmanjšene vidljivosti. Ti, kadar zaznajo kakršnokoli onesnaženje, sprožijo alarm v naš varnostno-nadzorni center. Ta pa potem ukrepa skladno s schemo ukrepanja in obveščanja v primeru razlitij na morju. Med specializirano opremo, ki je na voljo, je tudi sonda, ki je nameščena na zeleni signalni boji pred vhodom v tretji bazen in ki omogoča spremljanje splošnih parametrov kakovosti morja: temperaturo, motnost, pH, slanost, kisik, veter. Občasno opravimo še bolj detaljno analizo kakovosti morske vode, opravimo potope, preverimo, kako bogato je življenje pod vodo v luškem akvatoriju. Ugotovili smo, da je življenje zelo bogato, kar dodatno priča o tem, da je voda v Luki Koper zelo čista. Sistem varovanja morja stalno nadgrajujemo z novim znanjem in sodobno opremo. Ob tem pa redno organiziramo vaje za preverjanje pripravljenosti in ustreznosti našega sistema. Glavni cilj na področju varovanja morja v Luki Koper je, da bi bilo nesreč na morju čim manj, da se nobeno v Luki Koper nastalo onesnaženje ne bi razširilo izven območja pristanišča, ter da bi nivo izvajanja storitev varovanja morja še v prihodnje obdržali na tako zelo visokem nivoju. Zelenih ukrepov je znotraj našega pristanišča še veliko. Že vrsto let ločeno zbiramo odpadke v zato posebej namenjenem centru, kjer iz organskih odpadkov proizvajamo celo kompost. Skrbimo, da je pristanišče urejeno in njegov videz skladen z okolico, tako da sadimo različno drevje. Oljke pri nas še posebej dobro uspevajo. Pristanišče je seveda možno obiskati tudi v živo. Poleg dnevnih obiskov organiziranih skupin je postal pristaniški dan prav poseben dogodek, ko je možno enkrat letno brezplačno doživeti utrip pristanišča z avtobusom in celo s kolesi. Na ogled pa se lahko odpeljete tudi z barčico.